to me bo ubilo. Izsesalo mi bo kri iz žil. Potegnilo bo žile iz mojega mesa, me zadavilo in obesilo z njimi. To me bo ubilo. Ne vem, kaj čutim zdaj. To je več, veliko več. Ne moram nazaj. Ne želim naprej. Tam ni sreče zame. Tu ni sreče zame. Tu je več kot sreča. Nekaj strahljivega, mračnega. Preveč, preveč je tu. Hočem nazaj. Ne moram nazaj. Ko bom mogel nazaj, bom živi mrtvak. Umržil tisoče. A tokrat bolj kot ponavadi. To me bo ubilo. Janez prišel v Ljubljano, se je vse povsod se je ukvarjal, pa ga je zanimal to, pa zanimal ono. Enkrat nam pove, prav, a veš, da bomo na Metelkovi smo igrcu spravili in jaz bom igral. Za nekaj, to te pa moram pa videti. Oh, vse bo boljše, s časom. Slišala sem, da pišeš pismo. Kako veš? Prebrala sem jih nekem zborniku. Kaj enkrati? No, nič posebnega ni bilo. Žur kot žur. Tri leta nazaj sem iz Les prišel v Ljubljano. Prišel sem v bistvu zaradi študija, zaradi kulturologije. Ampak sem si že od nekdaj želel biti v Ljubljani. Moja najljubša žival. Ti imaš najljubša žival. Kdo so člani vlade? Prašiči. Tukaj živim s bratom Jakobom, tudi sestra Zala pogosto pride na obisk. Topla za talno gredje. Ja. Na Janez je naš sredinček, je pa pomembno, da je lev, ker je čisto prav lev. Že od nekde je bil kot majčkan otroček. Zanimivo je mogoče to, da je prej govoril, prej da ne hodil. Da je že z naročka velikrat rekel, dobro dan, je delo je bil zelo prijazen fantek. Pa je počas še shodil, pa se pa začele še kakšne druge tudi zanimive zgodbe okrog njega. Sem bil ta najbolj fisk, sem bil nevesta. In bil že tako zmatran, da bo že krona dol lezva, pa lasulja, pa da že videl ni. To ne vem, ampak le sem pa ciganka. Ja, se pravim, da bi bila ženska oseba. Ko sem bil mlajši, sem se velikrat v ženske preoblačil. Zanimalo me je, kako je biti ženska, pa v tej vlogi sem se dobro počutil. Veliko sem se pa tudi ženskami družil. Z leti me je pa to zmeri manj zanimal in zdaj uživam v tem, da sem moški. Janez, koliko ima prijatelj. Pa dekelce, pa ga pridejo vprašati, pa so žalostni, pa Janez že potolašno tam na soseda. Tudi v šolo kot. In rekla, kadar sem žalostna, Janez me zmerim v dobro volo sprav. Včasih sem mi bilo dovoljno, da sem lep in da sem svoje telo predajal v cestnim možem. Dobro, si pa vedel. Res je prijatelj. Ker sem bil v Lesah, v bistvu sploh nisem vedel, da obstaja kakršnakoli gej scena v Sloveniji. Če bi me kdo vprašal, kaj je Roza Žurka, kaj je Tiffany, ne bi imel pojma. No, zdaj te zadeve vem. Ker sem prišel v Ljubljano, sem je pač odprl nek nov svet in te gej žuri. Tukaj sem pa tudi poznal svojega prvega fanta. Nikoli pa v bistvu nisem spoznala nobenih Janezovih fantov, ker me je ful čudo, to je bolj jako bo. Ja, jaz po mojem, da sem jih kar večino spoznal, če ne drugega, pač tako, da jih je pač samo predstavil, sicer kaj bolj
intimno se nisem spoznala. On nam se pove, kdo je še tu, gde je, pa kjer je še, veš, mama, pa taj tu, a spizarica, ne nisem. Nekaj poznam, nekaj ne poznam. To je človeško. Velikrat tudi rad pridem domov v Lesce, babici, da skupaj pokadiva kakšen cigaret in se pogovoriva o življenju in ljubezni. To je pa moj pupček. Res to, koga imam rada, da. Toliko ljubezen, ki ima von, ima mehen ki. Priden je bil, res vsi smo ga rati imeli, moje vse sorte, tudi je bil sitven, tudi je bil žalost. Vidi, kak je bil žalost. Jokal sem. Najokal sem si morje v dlani. V njem sem videl cel sonca. Na to sem se nasmehnil. Z modelingom sem se pa začel ukvarjati tako kakšne pol leta nazaj, ker sem poslal fotke na modno agencijo. So rekli, da jih zanima sodelovanje in pol so se mi nekako začele zadeve odpirati. Sem bil na parih modnih revijah, castingi, fotkanja in pač v tem zares uživam. Ja, mogoče ostajajo stereotipi, da so pač modeli večinoma geji, ampak mislim, po eni strani je res, po eni pa ni, mislim, ni to nek predpogoj. Janja Korenpa se nam predstavlja šestimi izhodi pod naslovom Identiteta. Janez tudi že v otroštvu kar precej drugačen. Jaz sva se enkrat odločila, da se bova igrala, pač neviste. Ampak fora je, da smo mi imeli samo en kostum, tak lik za nevisto. In tako Janez reče men, se Zara, a veš, jaz sem nevista, ti boš pa poroka. In jaz čist navdušena, kaj pa je to poroka? On tako, ja no, sej, tako, manj pomembna nevista, ne. Ker se pa gejo svetiče, se mi pa zdi, da je Janez tak tip, da ga ljudje na nehece način kar znajo, kar sprejmejo, no? In da ne delajo iz tega kakšne velike drame. Čeprav se pa seveda nikoli ne ve, no? In ker imamo pač take izkušnje tukaj v Sloveniji, je lahko malo zdaj taka izpostavljenost tudi prehuda ali pa mečka nevarna. Tole zakonik sem spremljala in se mi je zdel zelo grdo, grdo, ko so jo grdo obsojali, kukaj da so. Pa jih je bo na poznamocah, ampak kar jih poznam, so bolj bili tel geji, kukaj pa un so tako kritizirali, pa grdo v njegovolo, sram njegovo. Pa v cerku hodijo, pa veren so, pa namen koga. Nimajo pa čuta, nimajo srta, ne znajo razsediti. Rezultat kaže, da je velika večina državljank in državljanov odločila proti. Jaz te želim ob tej priložnosti zahvaliti prav vsem, ki so se udeležili referenduma, tako tudi, ki so glasovali za, tudi, ki so glasovali proti. Jaz sem prepričan, da državljanke in državljani v veliki večini spoštujejo materinstvo in očetovstvo. Da si ne želijo, da bi njihove otroke v šoli
vzgajali, kako ne postanejo homoseksualci. Zavedam se, da obstajajo ljudje, ki nočejo razumeti našega načina življenja. Zdi se mi pa smešno, da se z njim toliko ukvarjajo in da si zaradi svojih osebnih prepričanj dovolijo drugačnim od sebe diktirati, kako ne živijo. Janez, da si v prihodnje predstavljam, ja, lahko si ga predstavljam v istospolni družini. Pravzaprav Janez zdaj le tak fan, da bi si ga lahko predstavljal v kakršnikoli družini. Sporočilo miru, prijateljstva, ljubezni, svobode, spoštovanja in veselja po vsej ljubi Sloveniji. Včasih sem ful iskal neko razmerje, neko popolno ljubezen, ker sem mislil, da je to tisto najpomembnejše v življenju. Zdaj pa zmeri bolj ugotavljam, da v bistvu moram biti hvaležen za tiste stvari, ki jih že imam, za družino, za prijatelje, za njihovo podporo. Tist Mr. Perfect, ki ga vsi nekako iščemo, bo pa že prišel. Pa tudi, če ne. Poletni dež bo spravil vse spomine. Poletni dež bo izbrisal bolečino. In šel bom naprej in spet bom letel.